Papež Frančišek je 5. avgusta katehezo o družini namenil zakoncem, ki so bili cerkveno poročeni, a so se razšli in zdaj živijo v novi skupnosti. Čeprav je njihova zveza v nasprotju z zakramentom svetega zakona, mora cerkev skrbeti tudi zanje, za njihovo odrešenje. V takih primerih je še zlasti zaradi otrok pomembno, da to vrstne družine začutijo, da so dobrodošle v cerkvenem občestvu. Vprašal se je, kako naj bi sicer spodbujali starše, naj vzgajajo svoje otroke v krščanskem duhu in jih podpirajo svojim zgledom, če bi jim otegnili oporo. Pomembno je, da tudi oni začutijo materinsko skrb cerkve, ki sprejema in posluša vsakega, je dejal papež Frančišek in nadaljeval. Del resto, come potremmo raccomandare questi genitori, di fare di tutto per educare i figli alla vita. Sicer pa, kako bi lahko priporočali tem staršem, naj naredijo vse za vzgojo otrok k krščanskemu življenju in naj jim nudijo zgled prepričane in dejavne vere, če bi jih zadrževali na distanci od skupnostnega življenja, kot da bi bili izobčeni. V resnici te osebe še zdaleč niso izobčene in se jih kot take torej tudi nikakor ne sme obravnavati. Še vedno so del cerkve. Ob koncu je papež Frančišek spomnil na lik Jezusa dobrega pastirja, ki da življenje za svoje ovce. Tudi cerkev naj bo kot mati, ki daje življenje za svoje ovce. Naj bo kot očetova hiša, katere vrata so vedno odprte. Vsak lahko sodeluje v njenem življenju, vsak je del občestva. Ob koncu je spodbudil vse, zlasti krščanske družine, naj po zgledu dobrega pastirja z ljubeznijo skrbijo za ranjene družine in jim pomagajo pri vključevanju v občestvo.